Osnovno tehniko učenje oziroma utrditev udarca znotraj dela stopala, se pravi, igralce postavimo v pare, da je čim več ponovitev, prikažemo jim pravilni način udarjanja žoge, se pravi, pozorni smo na postavitev stojne noge, na postavitev udarne noge in seveda na postavitev telesa, se pravi, v parih, prvo na mestu, z dvema dotikoma sprejemi in podaje žoge, znotraj dela stopala, pozorni smo, da delamo, bom rekel, isto časa z desno in z levo nogo. Trenerji smo tu pozorni na postavitev stojne noge, na udarno nogo, na položaj telesa in seveda tudi gibanje pred udarcem. Opozarjamo jih vrt na to, da so na prstih, mogoče kar silimo, bom rekel, nek skipping, ravno zaradi tega, da so na prstih, da so pripravljeni na mogoče, ne vem, slabšo vrnjeno žogo, slabšo zastavljene žoge, da morajo korigirati. In če niso, bom rekel, skipingu na prstih, to zelo težko naredijo. Ker če so na petah, potem se to vlečejo levo, desno, sem in tja in pol, to malo težje popravijo zadevo. Se pravi, na prstih, kratkih korakih, hitro lahko reagirajo. Tudi če je krajša razdalja, imajo čas to popraviti. Prostor je seveda ozek, zato da imajo čim več res teh obratov, da imajo manj časa in res silijo to neko hitro izvedbo. Tu spet upozarjamo igralce na pravilno izvedbo udarca znotraj dela stopala in seveda, da je žoga dost močna in čvrsta, ker če ni, zelo težko igralec narediti ta sprejem z obratom za 180 proti cilju, ker če je počasna žoga, ga niti žoga ne more obrniti. Potem se vedno zgodi neko zastavljene žoge na mestu in z drugo nogo naprej. Zato silimo vedno, bo te videli, ko se bo vaja začela, da je igralec, ki prihaja za tisto nogo, ko sprejema, tudi s tisto nogo zaključi udare v cilj. V teh kvadratih je zvaja sprejema, bom rekel, ne bo se pojavljati, ti sprejemi 90 stopin. Delajo sprejem pod kotom 90 proti cilju, to ni isto pomembno. Isto pomembno, da zadanemo podaje na daljšo nogo, sprejmemo ugibanje, da lahko gremo takoj na žogo, se pravi, žoga mora biti podana pred igralca, ne za hrbet igralcu. Pred igralca mora žogo podati, hitro sprejem proti cilju in zaključek z podajo. Ista noga ne sprejme in ista noga zaključi. Tako, ista noga, vse delaj noga, sprej za to, da se čim bolj obrnemo proti cilju. Ja. Znotraj v polju pa zelo veliko prihaja do 3 sprejema 180, ker morajo diagonalno od jokerja do jokerja prenašati žogo. Znotraj tega kvadrata mora narediti sprejem za 180 stopin in se vrniti proti cilju, cilj je gol. Ja, zdaj, če to hočem narediti, se vrejamo v ovo priti igralec rahlo diagonalno v ta prostor, da ne bo šel na sredino, ker se bo zaletil ta klobučih noc. Se pravi, naredi si malo prostora za sprejem odkrivanje, rahlo diagonalno v prostor in delamo gor. V to smer se desno nogo sprijem, ko gledamo nazaj, pa delamo isto zadevo z levo nogo, zato da obede noge enakomerno obremenimo. Kaj je pomembno tu pri tem odkrivanju, se pravi igrač pride, se odkrije in tako, ko pride na žogo, da pride na žogo z kratkimi koraki. Če pride na žogo, se pravi, da se odkrijemo, igrač slabo poda žogo, podaj mi kaj žogo, težko naredim direktno odkrivanje gor, direktno sprejem proti goru, ker samo raz koraku ne morem. In se ponavadi potem dogaja, ker še podajem še enkrat to odkrivanje, da prije do prvo do zaustavljene žoge in potem popele žogo, kar se že zgodi, da se lahko razpotnika zaleti. In če žoga mora biti pa dovoljno očna, se pravi naredimo odkrivanje, prije proti žogi me zadane, hopa se vrne proti cilju, še enkrat lahko popele žogo in zadane cilj. Zdaj, če bo igralec zelo dobro sprejel žogo, da je dost močna, naredil obrat, lahko to naredi tudi cvera z dvema natikoma, kar je še božje. Če pa mu ne uspe tako, pa lahko še enkrat popele žogo, ampak važno je, da ko se obrne, da to naredi s isto nogo, ko je naredil, ne s drugo nogo. Razumeli? Ok? Nino, končaš, si tam, počakaj še podelamo drugo stran, se pravi desna noga, gor pa leva. Jo, ti odpeleš, daš gol, ja? Ok, ajde. Če gremo. Tako še, ista noga, Nino, ista noga. Se pravi, z desno, ja. Ciljamo in hočemo, da nacilja je z isto nogo. Kaj je isto noga? Ja, kaj ste tu, evo. To je bilo zdaj dobro, da tudi na treningu, ko opazite to, prvo kot prvo. Rekl sem, da žogo popeljamo, da mu damo čas za odkrivanje. Oni si podajo žogo z mest, tako da je prosti strel. Žogi so prepočasni in težko spremljamo žogo, težko se vrnemo proti cilju. Fantje, močnejša žoga, pa komunikacija, kaj treba reči? Sram, tako, gor, ajde. Gremo.
on se žal tako, ali še bolj se obrni spet, na mesto je stal, ne, bolj se treba obrniti, to je v koliko se treba zasukati, ja, isto noga, leva, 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 ali, tako, brijo, obrni se to, ja, ali pa leva, tako, ja, dobro, dobro, sve na cilje, na cilje, ja, kaj, še potegni pa udari, ja, dobro, ja, trem, ker bomo gibanje narediš, ja, ena moja težave v tem, se pravi, v tu, v koliko se premalo obrnejo, to je bilo za dobro, ja, to bi se dobro upravljati, cel ga vrati pod kontrolo in tako je bil obrnen proti cilju. Ajmo, da damo cel pofati malo, ajde, vrni ta gopa, tako je, tako na cilje, ajde, hitrej. Ja, ja, ajde, Nino, ajde, Nino, zadan to. Pravi, ostra žoga mora biti, težko bom se obrnil v gobino, prava Laura, evo, tako je. Ja, hitrej, Laura, kar hitrej, tako je za žogo. Natančna podaja, potosti njemu, ne stran od njega, točno žoga, ostra žoga in potem samo ta obrat, koliko jih hitrej to izvedemo. Silimo jih tudi v hitrejšo izvedbo, se pravi, fanti hitrej to, hitrej treba. Od sprejema do zaključka, naj preteče čim manj časa, ja, čim manj časa od sprejema do zaključka. To je bilo dobro, Nino, ste videli, obrnil se je že s prvim kontaktom, se zelo dobro vrnil proti cilju in potem za tega z lahkoto ta cilj za isto nogo, ja. Bodimo pozorni, da je res ista noga, še enkrat zaradi tega, da se res obrne, ker če naredi to obrata, no, je potem mu seveda lažje z drugo nogo, ampak ni se dobro obrnil, se nima cele slike pred sabo. Čokerja iste pare sta na diagonali in sprejemate žogo v tem prostoru vedno pod kotom 90 stopin. Se pravi, če dobite na eni strani žogo v polje, morate na drugi strani zapustiti. Ne sme iti skozi isto linijo, kjer je dobro žogo. Takrat je bolj res prijatno se zanom, čas razložimo. In potem smo res pozorni na spet, na ostrino podaje, na paralelno noga sprejema in seveda tudi na odkrivanje. Ne da ti zdaj sam stoji not v tem kvadratu, ampak da je pripravljen, da spet išče ta prostor, kjer lahko dobiš to podaje. Obrambni igralci ne smejo iti v ta kvadrat, se pravi ti igralci, ki so polju, ki to žogo ljubijo, ne smejo stopiti v ta kvadrat, kjer je ta joker. To je njihov prostor. Oni so sami tam. Zdaj, če opazujete, se dogajajo ti sprejemi, ki jih treniramo. Pride veliko do tega. Prihaja tudi do sodelovanja v igri, tako da stvar je res dobra, fajn zlava, ko se enkrat malo navadijo. Pravi imamo zaključke, sprejemamo za 180 stopin, spet se spojemo, maksimalno lahko imajo 3 kontakte, mogoče določimo spet linijo, kje lahko zaključijo, da ne pride preblizu gol oziroma da naredijo dobro zaključek, da naredijo čim manj kontaktov, če se le da 2 kontakta, če ne 3. Pač spet glede na njihovo sposobnost, poštivamo te stvari, se pravi, treba jih opozarjati, to je zdaj bo v zaključku treninga gremo, malo koncentracija pade in spet delajo malo po svoje, spet se ne postavljajo več tako dobro, ne odkrivajo se več, ne komunicirajo, sprejemi so takšni in drugačni, a ne, moramo tu držati, kljub temu, da to, bom rekel, v zaključku treninga, da gremo za pravno noto, da gremo mogoče tudi za tekmovanje, da dve skupine med sabo tekmujete, da bo dal več golov, dve ekipi, ne, pare med sabo skupini tekmujejo, da bo dal več golov, moramo biti predvsem, seveda zelo natančni v navodilih,